Občina Kanal ob Soči z nekaj manj kot 6000 prebivalci leži na skrajnem zahodnem delu Slovenije, tik ob meji z Italijo. Kot triperesna deteljica združuje tri pokrajine, dolino Soče, Kambreško pogorje s Kolovratom in zahodni del Banjške planote. Kanal, upravno središče, je prepoznaven po kamnitem dvoločnem mostu, ki povezuje Sočo na tem mestu že skoraj pol tisočletja. Današnjo podobo pa ima od leta 1920. Tu se vsako leto avgusta odvijajo znameniti skoki. Odlično! Poleti ste vabljeni v senco mogočnih dreves na prodnato rečno plažo. Srednjeveško jedro kanala je trg Kontrada. Za časa turških upadov ga je varovalo obzidje. Ostanki so vidni še danes. Med stavbami, ki obdajajo trg, je najstarejša gotska hiša iz 11. stoletja s spominsko sobo skladatelja Marija Kogoja. V Fiščevi hiši je spominska soba slikarja in grafika Rika Debenjaka, ki ima v obnovljenem obrambnem stolpu na Kontradi tudi istoimensko galerijo. Poleti trg zaživi s številnimi gledališkimi in glasbenimi prireditvami, med drugimi z Mednarodnim festivalom sodobne klasične glasbe, Kogojevimi dnevi. Župnijska cerkev Marije Vnebovzete je iz 15. stoletja. Z značilnim ozkim zvonikom daje levemu bregu Soče s stisnjenimi visokimi in ozkimi hišami eno najbolj značilnih kanalskih vedut. V župnišču je kapela z mozaikom Ustalega Kristusa, delo patra Marka Rupnika in ekipe centra Aleti iz Rima. Središče kanala krasi lepo ohranjen Neptunov vodnjak iz leta 1815. Sedež občine je v stavbi znamenitega arhitekta Maxa Fabianija. Ta del kraja so poimenovali grad, saj je v preteklosti tu stalo grajsko poslopje. V njem je prenočeval celo Napoleon. Po legendi naj bi mu tu umrl konj. Še dan danes so nekje pod gradom skrite zlate podkve Napoleonovega konja. Priča stoletne zgodovine je kanalska železniška postaja, ki je leta 1906 povezala Alpe in Jadran. Danes je delno preurejena v muzej. Doživetje je vožnja z muzejskim vlakom, ko žvižg lokomotive zavrti kolo zgodovine za stoletje nazaj. Kanal vsako drugo soboto v mesecu oživi s kmečko tržnico, kjer ponujajo lokalne pridelke in izdelke. Občina je prepredena s kolesarskimi in peš potmi. Zagotovo je najbolj znana tista, ki povezuje pot treh Marijinih svetišč, Svete Gore nad Novo Gorico, Marijino Celje nad Ligom in Staro Goro na italijanski strani. Pot vas vodi tudi skozi Britof, gručast zaselek ob meji z Italijo, znamenito cerkvijo. To je sveti Kancijan iz davnega leta 1505.
Mejna reka Idrija je nekoč poganjala kar 17 mlinov, danes nudijo osvežitev v poletnih mesecih. Sicer pa je v kanalski občini več kot 20 cerkva, vsaka s svojo zgodovinsko zgodbo ali posebnostjo. Po delu občine poteka pot miru, ki se v spomin in opomin na prvo svetovno vojno vije vse od zgornjega Posočja do Jadranskega morja. Ohranjenih je še veliko jarkov, kavern in drugih pomnikov hudih bojev. O tem času pričajo tudi muzejske zbirke. Eno večjih ima Franc Jerončič v naselju Melinki na kanalskem kolovratu. Poleg ostalin in predmetov prve vojne si pri njem lahko gledate še etnološko in rezbarsko zbirko. Zanimivi zasebni zbirki imajo še Jugovi v Avšjem in pri Lukčevih na Kambreškem. Kambreškega je urejen dostop do obnovljenih kavern iz prve svetovne vojne na Globočaku. Pohodnike vabijo na vsakoletni pohod po stopinjah Valentina Staniča. Od Solkana po grebenu Sabotina do Vrhovelj v Brdih čez Korado po kanalskem kolovratu do kanala. To je poklon predhodniku alpinizma in dobrotniku, Valentinu Staniču doma iz Bodreža pri kanalu, ki je leta 1808 prvi določil natančno višino Triglava. Adrenalinski navdušenci prisegajo na spust s kolesi. Downhill proga v Avčah je ena bolj slikovitih. Speljana je tudi po strelskih jarkih iz prve svetovne vojne. Dolga je 3 km, kolesari dosežejo hitrosti do 60 km na uro. V kanalu je doma odbojka. V športni dvorani se odvijajo tekme domačega kluba Salonit Anhovo. Priljubljena je tudi odbojka na Mivki. V Desklah pa je doma pihalni orkester Salonit Anhovo s 60-letno tradicijo, ki jih zadnje desetletje spremlja športni twirling klub Deskle. Zgodaj zjutraj reka vabi ribiče. Tradicionalen je lov na klena. Na pustu v Morskem vsako leto nastavijo politično zrcalo dogajanja v državi. Ogromno smeha je tudi na vsakoletnih muših dirkah v Levpi. Jeseni vas v Ligu pričakujejo na prazniku Kostanja. Soško postrv vam ponudijo na več načinov. Tudi prenočišč za popotnike, ki bi bili pri nas radi več dni, je dovolj. Soškim elektrarnam je uspelo preusmeriti tok reke Soče navzgor. Po cevovodu so jo speljali iz zajezene struge v dolini na 600 metrov visok kanalski vrh v akumulacijsko jezero z 2 milijonoma kubičnih metrov vode. To je prva črpalna elektrarna v Sloveniji. Edini meteorit, ki je padel na slovenska tla, so leta 1908 našli v Avčah. Danes je na tem mestu postavljeno obeležje. Občina Kanal ob Soči ponuja celo vrsto zanimivosti. Dobrodošli v naše kraje!